Julia. WordPress, nova verzija, verzija 2.0. Communication error, zato ker imam izklopljene komentarje, ki jih je poskušal naložiti. Tule so posti. Tega da sem že začel, pa se potem spomnil, zakaj pa ne bi posnel. Torej, dajmo ga nadaljevati. Nisem še poskusil objav. Ali ti s telefona? Kako deluje? Pozneje prilepim še video. Prav zanima, ali bo delal kaj zdaj, save ali done. Done. To ni več osnutek, to je objavljeno. Save. To bi moral iti zdaj na... Ha. Gre na blok. Pa pogledamo, če je gor. Safari, ki je samo zapisil. Je. Odlično. Tudi kategorija je prav.